Lepo pozdravljeni. Kdor sledi mojemu udejstvovanju na športklubu, ve, da je danes v soboto za menoj izjemno dolg in težak dan. A to še ne pomeni, da se bomo odrekli našemu zadnjemu briefingu, kajti jutri nas čaka velika nagrada Avstrije. In kot običajno tudi tokrat trije različni sklopi. V prvem sklopu bomo analizirali dogodke samih kvalifikacij. V drugem sklopu se bomo malce ustavili pri ritmu, ki smo ga ali ga nismo videli, predvsem na drugem prostem treningu. Na koncu še tista moja osebna napoved glede možnih strategij. Pa začnimo s kvalifikacijami, katere so bile presenetljive. Prvo presenečenje Lando Norris. Na drugem mestu, kjer ga, iskreno povedano, verjetno nihče ni pričakoval. Seveda, ob vremenskih pogojih, ki smo jih videli z visoko temperaturo asfalta, smo nekako pričakovali, da bodo pri Red Bullu hitrejši kot pri Mercedesu. In to se je tudi zgodilo z navadno pripombo, da Sergio Perez tudi tokrat ni bil kos nalogi. Namreč Lando Norris ga je prehitel, Perez je opravil kar 24 krogov med kvalifikacijami, za razliko od tistega, kar smo videli pri Maxu Verstappenu, kateri je zmeraj bolj dominanten v tej sezoni. In seveda, Mercedes je točno tam, kjer smo ga lahko ob takih vremenskih pogojih pričakovali. Med prijetna presenečenja tokratnih kvalifikacij štejem Yukija Tsunodo, kateri je bil konkurenčen in v bistvu primerljiv s Pierrom Gaslyjem. In seveda največje presenečenje, kar se tiče tistih pozitivnih, med prvo deseterico, George Russell. Kako mu je uspelo z Williamsom priti v Q3, mislim, da pravzaprav niti njemu ni jasno. Še najmanj mu ni jasno, kako je prišel skozi rešeto drugega dela kvalifikacij na tisti srednji pnevmatiki, kar je bistveno za dirko. In konec koncev, kolikor ste sledili dogajanju, George ne bo začel kot 9, bil je hitrejši od Lensa Strolla, temveč bo začel kot 8. Zaradi kazni 3 mest Sebastianu Vettlu, ki je oviral Fernanda Alonsa. Med razočaranja, vsaj na prvi pogled, moramo šteti Ferrari, kjer sta Sainz in Leclerc na 11. in 12. mestu. Zavedati se moramo enega dejstva. Kolikor bi pri Ferrariju uporabljali tisto mehkejšo pnevmatiko in se prebili v tretji del kvalifikacij, bi bili praktično na tisti najmanj ugodni strategiji. Zato je po svoje boljše, da sta Sainz in Leclerc na 11. in 12. mestu s prostim izborom pnevmatik, kot da bi bila na tisti soft pnevmatiki tam na 8. 9. mestu. In da pogledamo še prvo desetorico, kjer vidimo, da Norris, oba voznika Red Bulla in oba voznika Mercedesa, poleg že omenjenega Russella, so na tisti srednji pnevmatiki, vsi ostali pač na mehkejši mešanici C5. In sedaj, preden se spustimo na same strategije, moramo malce razmisliti tudi o ritmu. Namreč ritem, ki smo ga lahko spremljali na drugem delu kvalifikacij, je specifičen. Kolikor pogledamo razne avtorje, razne vire, bomo dobili podatke, kateri že na prvi pogled ne odražajo resnične slike. Poglejmo sedaj, kaj pravi na primer uradna spletna stran Formule 1 o ritmu drugega dela kvalifikacij, kjer vidimo izjemno visoko Ferrari. In če primerjamo rezultate Ferrarija na tisti hitri krog med drugim delom prostega treninga, bomo videli, da nekaj ni v redu. Podobno lahko vidimo tudi na drugačnih virih,
kjer je pač odvisno od metodologije, ki jo je vzel avtor, kakšne rezultate je dobil. In sedaj seveda moja razlaga. Vse je odvisno od same temperature asfalta. Vkolikor bomo na sami dirki videli temperature asfalta tam okrog 40 stopinj in več, bo Red Bull v prednosti, Mercedes se bo boril mogoče za kako mesto na zmagovalnem odru in seveda drugi bodo tudi sposobni napadati tovarniško ekipo Mercedes. Kolikor bo temperatura okrog 35 stopinj Celzija in manj, bomo gledali obratno sliko. Seveda Mercedesa v veliki prednosti, takoj za njimi Maxa Verstappena in v velikih težavah vse preostale. A seveda gre za moj občutek, za tisto, kar sem sam sprevidel iz rezultatov drugega prostega treninga, ki je bil specifičen, ne smemo pozabiti tega. In seveda po teh malce medlih napovedih, kar se tiče ritma, priznam, nimam boljših podatkov, je treba povedati tudi mojo osebno napoved, kar se tiče strategije. Zopet pripomba, nalaž nisem šel gledati nobenih prispevkov, ki jih je objavil Pirelli, kajti ne bi bilo pošteno prepisovati od njih in se na to z njimi primerjati. A menim, da tu v Avstriji, tako kot prejšnji vikend, je idealna strategija tista samo enim postankom in je izvedljiva. Seveda tudi prejšnji teden sem napisal, da je možno začeti na tisti pneumatiki C4, nato natakniti C3 in priti do konca. Isto pravim sedaj, seveda s pripombo, da je možno na papirju. Majhne variacije na sami progi znajo vplivati že prej omenjena temperatura asfalta. S to razliko, da tokrat so šli za stopnjo proti mehkejšemu delu spektra in tisto, kar je bila mehka pneumatika na veliki nagradi Štajerske, je seveda srednja pneumatika na veliki nagradi Avstrije, a zgodba, ki vam je poznana. Na to imamo kar nekaj variant z dvema postankoma. A postanek več tu na veliki nagradi Avstrije pomeni tretjino, če ne polovico kroga zaostanka. In možno je začeti dirko s pneumatiko soft, tisto najmehkejšo, za približno 15 krogov. Nato natakniti tršo pneumatiko za približno 41 krogov in nato na koncu z lahkim bolidom zopet hitrih 15 krogov, seveda z mehko pneumatiko. Seveda tu pravim samo strategijo, ki je nova tu na Red Bull ringu. Možna je tudi malce drugačna strategija z uporabo vseh treh tipologij pneumatik, katero pa dam vam na razpolago samo kot neko teoretično rešitev. Začeti na soft pneumatiki za zopet približno 15 krogov ali celo manj, nato hard pneumatiko za približno 30 krogov in 26 krogov na pneumatiki medium. Seveda, tu so možne razne kombinacije, kjer vrstni red ni čisto določen. Strategija, ki deluje na papirju, dvomim, da je tako hitra kot ona prejšnja in še najmanj dvomim, da bi bila tako hitra kot ona prva, katero smo že predstavili prejšnji teden. Seveda, tu moram dodati še nekaj. Kolikor bodo temperature previsoke, lahko pri ekipah, ki so izbrale prvo strategijo z enim samim postankom, vidimo, da se bodo tudi ustavili v zadnjem delu dirke. Mogoče, ko bo zadnjih 10 krogov ali manj, ko bo pneumatika popustila in nalaž nataknili zopet tisto najmehkejšo pneumatiko. A to je zadeva, ki bodo videli med samo dirko. Nisem pozabil na vremensko napoved, možnost neviht je seveda še zmeraj prisotna, a tu, kar se tiče za napoved strategij, se gleda tiste variante, ki so možne samo s pneumatikami za suho progo. Videli bomo v samem komentarju, kaj je predlagal Pirelli, kaj sem predlagal sam in kaj so pokazale ekipe na dirki. In kar se tiče tega zadnjega briefinga, je res za ta
dolgi sobotni dan to vse. Zahvaljujem se za vašo pozornost ter vam želim lepo, veliko nagrado Avstrije in seveda nasvidenje do komentarja dirke.